Šuštar še nič ni dogovorjeno, dokler ni vse dogovorjeno in tako se je tudi izkazalo. Zdaj vas vprašati o presenečenju, najbolj presenečeni niste na vrstvenom. Veste, kaj toliko manipulacij in netransparentnosti bilo v zraku, da nikomu ni bilo nič jasno. Moram reči, da sem nad temi dogodki precej zgrožen. Zgrožen sem predvsem nad netransparentnostjo in manipulacijami, ki so ves čas visele v zraku. In sklep, ki sem do tega potegnil, je, da se bom absolutno zavzel za spremembo ustave in za javna glasovanja. Kaj pa kritike na račun tega, da ste poslancem z odločitvijo, da ne vzamejo glasovnic, jim onemogočili glasovanje? Poslanci so se o tem odločili sami, da bi zavarovali lastno integriteto. Veliko jih je padlo pod sum politične korupcije. Govorilo se o tem, da je zagotovljenih 46-48 glasov. Bila so objavljena imena, obrazi njihovi, osumljeni so bili korupcije. Oni so želeli zaščititi svojo lastno integriteto. Pa ali bi bilo prav, da bi recimo s takimi na tajnem glasovanju prebežniki bil izvoljen na dotar? Seveda ne. Glejte, če želi nekdo iz katerekoli poslanske skupine podpreti mandatarja v nasprotju za sklepi stranke, ima do tega vso pravico. Poslanec je predstavnik vsega ljudstva in glasuje svobodno. Ampak prav je, da to javno pove vsej slovenski javnosti. Ne pa, da se igramo neke podtalne igrice. Tega pa v tem državnem zboru ne sme biti. Ali pričakujete, da bo predsednik republike pravkar ima tiskovno konferenco že danes predlagal novega kandidata? To prepuščam njemu. Poglejte, gospod Tirk je v zvezi z vami uporabil besedo, da je bil nekoliko razočaran nad ravnanjem Liste Virant, ne sicer nad vami osebno. Ne. Ste vi morda razočarani, da je bila današnja novinarska konferenca predsednika republike sklicana pol ure, preden je bilo znano, kakšen je izid glasovanja, kar kaže, da je očitno bil dobro obveščen, kaj se dogaja? Ravnan predsednika republike ne želim komentirati. Se že pogovarjate o novem kandidatu za mandatarja? Ne. Ste se že kaj sestali ne, z Janšo? Ne. Kdaj se ne. Boste sestali v zvezi z novo koalicijsko pogodbo? Če bomo povabljeni, zdaj me sprašujete kot predsednika stranke, če in ko bomo povabljeni? Ali ste že vnesli kakšne od vaših zahtev, so že vnesene v koalicijsko pogodbo? Ni še čas za tako vprašanje. Če bo predlagan, oziroma ko bo predlagan mandatar, se bomo pogovarjali naprej. Spravi ste, boste bo še začeli pogovarjati, če le takrat, ko bo predlagan mandatar. Absolutno, tako je. Težko ocenim, čakali bomo na naslednji korak, na predlaganega mandatarja. Bi jaz pa res prosil, bodite pozorni na ta moment, ki ni nepomemben. V Sloveniji za politično higijeno, namreč več dni se je špekuliralo o tem, da naj bi bilo ali ne bi bilo zagotovljenih 48 ali 46 glasov. Govorilo se je o konkretnih imenih puckov, izdajalcev, prebežnikov in tako naprej. Pojavljali so se zelo eksplicitno izraženi sumi korupcije, recimo v zvezi z našim poslancem Vogrinom. In predstavljajte si, kako se počutijo ljudje pod takim pritiskom. To je nesprejemljivo, popolnoma nesprejemljivo, zato jaz razumem odločitev poslancev, da so za ne prevzemom glasovnice jasno pokazali, da niso podkupljeni, da niso skorumpirani in seveda morate razumeti tudi to, oziroma, kot sem rekel, potegnil sem sklep, da se bom absolutno zavzel za javnost glasovanja o mandatarju, kajti le na ta način bomo lahko preprečili podmizne igrice, špekulacije, manipulacije in zagotovili politično higieno v tej državi. Absolutno se strinjam z vami. Vsako takšno, bi rekel, totalno netransparentno delovanje je nekaj slabega za demokracijo. Ne, poslanci odgovarjajo vsemu ljudstvu, so odgovorni ljudem, ki so jih izvolili in naj imajo torej pogum in naj povedo javno, kako se odločajo in zakaj. Glede na to, da je vsaj en glas, sicer res glasovanje tajno, ne, glede na to, da je vsaj en glas gotovo zmanjkal tudi pri stranki Desus, od teh, ki so bili obljubljeni, se lahko zdaj, ko se bodo v drugem krogu pogovori nadaljevali, vidva s Karlom Erjavcem iskreno pogovarjata. Tu je izpadal morda neiskren. Glede, nič ne bom komentiral dogajanja v posameznih strankah, govorim načelno na sistemski ravni. Ampak Desus pa je komentiral včeraj vaše ravnanje, vaše stranke. Kaj pa je rekel? Da ste jim nekako zožili manevrski prostor in da je vse težje zaradi ja. Vas. Glejte, mi smo se pač odločili, kako smo se, svoje argumente smo povedali in
Nekako sem po današnjem dogajanju še bolj prepričan, da smo ravnali prav. Tir bo jutri določil rok, kdaj bo sklical nov sklop posvetovanj. Se boste odzvali po vabilu in koga boste predlagali za mandatarja? Če gospod predsednik republike povabi, potem ni dileme, ali se po vabilu odzoveš ali ne. Vse ostalo bomo prediskutirali na organih stranke in poslanskih skupin. Hvala lepa. To, da nismo dobili mandatarja.